včasih je bila vas, zdaj drugače teče čas, ker kmetje so imeli njive, zdaj bi rasle le koprive. Če se ne bi mi trudili, znojem zemljo pognojili, smo tiko lopato se borili za solato, kolerabo in čebulo in sploh za vso kulturo, melancane in cvetačo, kumare, fižol, špinačo, grh, krompir in zjelnete glave, pa za čimbe in dišave, če sem peteršilj korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, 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 vrtičkari. Zunaj vrta brez izjeme, pa imamo le probleme, in ko nam je zadosti, pljunemo po komposti. Če pa je potrebno, tudi vsekamo porodni grudi. In beljezdu, ko se odriha, buše gre, da se prešpiha. Da če drugo nam ne rada, ne uspev, saj solata, kolerava in čebula in čisto vsa kultura, melancane in cvetača, kumare, fižol, špinača, grh, krompir in zeljnaste glave, pa za čimbe in dišave, če sem peteršilj korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, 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 vrtičkari. No. Oprostite, oprostite, kako sem naroden. To ne je bilo pa nalašč, to ne ste pa vi nalašč to. Nisem, ste, ja? Nalašče, prisežem, da nisem zanad. Seveda, seveda, če bi že imeli to okroglo križišče na obvoznici, se to sploh ne bi mogli zgoditi, ali? Kakšna obvoznica, kakšno okroglo križišče, to je sred tega trga, najbrž ne bojo nikdar delali niti obvoznice, niti okroglega križišča. Se reče pa krožno križišče, veste? Ja se vem, da ne tukaj, ampak vi že veste, kje bo to križišče, a ne? Pojma nimam. In me tudi nič ne briga. Kako? A za vrtičkarje pa njihovo usodo vam nič mar? Ja, mogoče so mi po poklicu dejansko bližji neki vrtovi kot pa ene obvoznice, ampak nisem pa obseden z njimi, veste? A torej ste proti vrtičkarjem? Ja, tega pa nisem rekel. Nisem proti nikomur, danes je demokratična družba, je vsak lahko pilan, kukor hoče. Ja, pa bi mi pa lahko vsaj namignal, ki in kdo stoji za tem križiščem. Pa ne vem, o čem mi vi govorite, gospod. Za koga me pa imate? Ja, za tistega, ki mora zaščititi naše interese, a ne? Vse zato smo vas pa volili. Ja, poslušajte, vse kot poslanc morate zaščititi tudi interese civilne družbe, a ne si vrtičkari, so civilna družba. Ne, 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 gospod, oziroma mladenič, kar ko že ste, jaz sem zver. Ja, če ste za križišče, ste pa res zver. Ne, po priimku sem zver. Pišem se zver. Izidor Zver, profesor. In učim tukaj na gimnaziji, ja? Pa učite? No. Učim botaniko. Na botaniko na gimnaziji? To ste pa vi? To ne, jaz sem privatni detektiv, veste. A tako privatni detektiv? Ja, ja, me veseli. Ja. To pa še nisem ljubenega srečal, kaj pa raziskujete? Ah ja, no, veste, so me najel, ja? Da bi ugotovil, kdo vod nitke tlele v tej aferi križišče, kdo je glavni. A vi res niste poslanc? Ne, ne, a kaj, Bog pomagaj, no, tako zgledam. No, ja, sem videl tele papire, pa sem mislil, jaz upam, da vas nisem s tem užalil. Ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, no, sem se kot skoncov sam kriv, kaj pa hodat tle, vem, skupščine. In kaj vi pravite, vam bojo tiste vaše vrtove, pic, pic? Ja, ja, zdaj tam, ki so vrtički, veste, ja. Bo en krak križišča, a ne? Ne, ne. Zdaj si pa predstavljate križišče v zelenem pasu Ljubljane. Ja. No, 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 samo v zelenih pasovih mi pa kar ne govorite, to sem alergičen. A veste, da bo danes kmalu prišlo do tega, da bo cela Slovenija zaščiteno območje? Dejte no. Ja, dejansko, to je modern. Vsaki občini hoče imeti župan najmanj eno zaščiteno območje, zeleno območje. Ja, kje bomo pa gradili? Kje bojo pa naši trot živeli? To vas jaz vprašam. Ja, ja. Ampak nam bojo vzeli vrtičke. Ja, no, jih boste pa nek druge dobili, ne? Zaradi dveh kil solate, da ne boste ovirali napredka. Oh, veste kaj, vi ste pa res ena zver, vi sploh niste človek. In tak človek predava botaniko naši mladini. No, ne mešajte mene v stvari, s katerimi nimam nobene veze. Vam pa lahko nekaj predlagam. Pripeljte ja. Tiste vaše vrtičkarje pa ne štrajkajo tle pred skupščino. Zgleda, da je to učinkovit pritisk na poslance. Ja. Vsaj mi ga čutimo tamle na gimnaziji. Vsak drug dan poslušamo, kako se tle derajo. Tako da, ja, moji dijaki več vejo o tem, kaj narobajo v državi, kot pa o tem, kaj se učimo pri biologiji. Do tega smo prišli. Dajte no, ja, ja pa so uspešni s tem kričajnem. Tega pa jaz ne bi vedel in tudi čist poštem povedan, ne vem, a zmeri štrajkajo drugi ali so zmeri eni in isti, ker derajo se pa približno isto.
Srečno! Otina! Gdje sem ti na dela, mislim? Če ga že imaš, bi bilo dobro, da bi ga imel vklopljenega, ne pa da moram sem lazit. A si po naravi tako tečna? Mislim, da ti obodi. Ja, sestanek za reklamo je zdaj, ne jutri, daj pojdi grema. Ja, dobro, da imam tekst, ti Tinka, ampak ko je pa reklama, pa denar, pa adija umetnost, kaj? Mislim, škaj, to je dobra reklama, je lahko umetnost. Ja, lahko sam ne pri nas. Dobro, zuni ne rečem, da zuni imaš, kar češ sam. A ja, veš kaj, pri nas je edin tale mogoče s tem gasilcem, no, ta je še nekam, drugače pa. Mislim, ti pa tak povem. V reklami te vidi ogromno ljudi v teatru, pa samo tistih nekaj, ko pridejo tja. To je pa tudi res. In višja, ko je umetnost, manje ljudi v teatru. Ja, no, ampak umetniki se pa nikoli ne vprašate, zakaj je tako. Je kaj? No, zakaj pa delate, pa kakšne reklame pa delate, no? A, za vložke, pa za pralne praške, pa za zobne paste, pa za pokojninske stebre. Ne, ne, ampak ta naša je ful dobro, povej ja. Ti inkaz. Miha je poštar, pa prinese paket, jaz pa rečem, joj, kaj je v tem paketu? Jaz pa rečem, presenečenje, lahko presenečenje, ker presrečenje, kdor ga v roki ima. No, Rimo, ne štima. Ja, no, ja in pol jaz odprem toti paket in se blazno začudim, kaj not. Ja, Rima, ne štima, sam je pa cool, veš, koliko je to dobro, ti si moš to predstavljati, razumeš, to je tako dobro, da bomo šli najbolj na Karibe snemati, reči. Ali pa na Aljasko, je rekel režiser zadnjič. Ja, res? Dobar, no, in pol odprete in kaj je noter? Ja, kako si čuden, lih v tem je što, da ne veš, kaj je noter. To pa ja ni važno, kaj je not. Ja, čak, bo ne moreš neki reklamo za nekaj snemati, ker sploh ne veš, zakaj jo snemaš. Ma kaj ne, vse reklame so take univerzalne. Ja, se proizvajalec pol na koncu pove, kaj je noter, ne? Glej, jaz točno vem, ko bo enkrat poštar šel v eni reklami noter v spalnico, mi je jasen tekst vnaprej, razumeš? No, kašen je. Le noter, poštarček moj, nič se ne boj. Mi rjuhe smo zmehčane, z mega mehčavcem smo oprane. Ali pa kaj tako, no, mislim, sam to ne sme biti poštar, ej. To mora biti gasilc, a razumeš? Zakaj? Zato, ker gasilci so vedno prisotni in prisebni, načelnik. Reci. Sliši, a ste videl ga na urgenci? Ta mladega doktorja, smrkavca, brez izobrazbe, zoper ga. Kaj bi je rekel? Kaj? Da se bez tako zvari, da bi šeli burik. Zdravko, pa kaj tebe briga, kaj ti en tak mlad doktor reče, a? Ja, seveda me briga, razumeš, a? Mogoče je moj fotr. Kaj? Da bi šeli burik, jaz gotovo nisem. Zdravko, nekaj ti imam zapovedati. Ne, jaz pa tep nekaj zapovedati, razumeš, jaz pa me resne težave, zato sem šel k strokovnjaku, da mi razloži, ali imam probleme s slepičem, vranico, ali so mogoče res samo vetrovi, Zdravko, ne? Nekaj lep, da ker vetrovi so problem, ki jih začneš zanemarjati, se to začne nabirati noter v črevesju. No, seča sem. Men bo on to, razumeš, uredniku zdravstvene... Kaj zrekla? No, seča sem. Kdo ti je to rekel, ta smrkavc? Ne, ginekolog mi je povedal. Kako če si ti reč ne pozna? Ja, se bo, počak še malo. A res? A nisi nač vesel? Ja, sem, ja. Ja, sem, kako boš ti to, ha? To so problemi, veš? Ne, nekaj ti moram povedati, že takoj na začetku. Nosečnost ni bolezen. Ja. To je čist naravna zadeva. Ljubica, ni bila, je pa z leti ratala bolezen. Tu znaš ti kakšno mlado nosečenco, ki ni rizično noseča? Ja, sebe recimo. Ja, zlih ti moš biti nekaj posebnega. Rizično, razumeš, oni pred tamo skrivajo to. Oni tu nočejo povedati, da si ti rizično noseča, zato ko hoče prešparati na teb, se ti moš zahtevati, da si rizično noseča. Ker pol imaš določene ugodnosti, imaš ta tretma, ki tebi pripada, ker si zavarovana. Zdravko, slabo mi je od tega. Seveda ti je slabo, če si rizično noseča. Joj. Na pet gremo v avto. Pa ti pel, prosim te. Ja, pa ljubčka ti mora dati pol, no. Štefan! Ja, pozdravljen. Ja, dej im sedce dol, no. Ja. Upala se spazrih toliko za opero, lega. A, res? Ja. A, za opero? Ja. Jaz sem pa mislil takle v parlament prit. Na, jasno, problem maskirne uniforme. Zakaj pa v parlament? Ja, zato, da bi zvokal, kdo je spohol, da uničil vrtičke, a, veš? Ja, seveda, ti zdaj detektiv, ne? Ja. Se pa je pa kar prav, da ti nisem spoznal, no, skor. Poslušaj, mi už pomagal, če mi je smel kakšne probleme. Ja, ti kar povej, ta prvi primer je lahko tvoj. Sam nekaj pa je veš plačati, ti pa ne mogo. Ja, se ti ne treba. Poslu se si ja moj prijatelj pa sodelavca, ne? Zdaj si tako rekoč moj doktor Watson, men. A ne, Sherlocku Holmesu. A, ja ti. Povej, kako pa kaj tvoja pesniška zbirka napreduje, odpadniška? Absolutno odlična. Čeprav v zadnje čase pa veš, sam ti tega ne boš razumel. Inspiracija, veš, to načaka za vsakim voglom. To je vse odvisen od sonca, kako dal svet, od inštalacije zvest, od vseke plime. To je vse povezano, veš. Plimo pa vse, ko bi ti prej na morju dočakal. A veš, pa še večje možnosti imaš za uspeh, ne pa tlele na odpadu. Tle na odpadu, pa kaj imaš pa ti prav odpadu?
A veš kaj je odpad? A spozabil, odpad je moj brat, odpad je meni vse. Poglej tole uniformo. To meni daje eno tako notranjo moč. Pa te drobni predmeti, ki jih človek odvrže. To meni daje snov za poezijo, veš. Je, je, Štefan, ti je pameten. Pameten, pa veš, zakaj sem pameten? Zato, ker sem si v enem trenutku rekel, Štefan, alkohol, najin danke. Ti, se jaz tudi ne pijem, a veš, sem pa tam spijem kakšno malo pivo, tako, kadar je vročina, pa že je pa to, a veš. Ne, sem pa tam, to vsak reče, ampak vsak, ki spije sam kapeljco alkohola, izame alkoholik, ja? Ja, sem. Poslu, Štefan, če že ti hotel biti moj doktor Watson, boš moral se tudi vsaj delati, da piješ, a veš? Dobar, zmenilo se. Jaz sem delal, da pijem, ti pa, da mi ne spiješ niti kapeljce. Zmenen. Torej, Watson, zdaj pa si hiter zmislil eno preprosto metodo, da bomo ugotovili, kdo je naredil ti skrižišče. Sherlock, to je pa ja čist, aj fah, no. A imaš ga samo? Ja, poglej ga, za koga? Za koga, za koga? Na splošne informacije pokličeva, ker tam pa vse vejo, a veš. Štefan, ti se res geni. Naj pa zasedem, evo. Kaj pa bulš? A nimaš nobenega drugega dela? Bulem, ja bulem. Se pogovarjati se s tabo toliko ne da, če imaš to črno capo čez oči. A sem te mogoče prosila, da bi se pogovarjal z mano? Ne, prosila me nisi, ampak ene stvari je pa treba razčistiti. No, povej pa hiter. Prvič, a si ti poslala Marino nazaj v Italijo? Mogoče. Sploh ti pa nisem dolžna odgovarjati. Razen tega pa je Marina polnoletna, še kaj? Drugič, a se ti zavedaš, da je to moje stanovanje in ne tvoje? In kdo hudiča ti je dovolil, da si v moje stanovanje prolekla to hrastovo krsota? Klavir, kemu ves izobražen svet prav, pianino, je moja last. Mi ga je Franc dal za rojsen dan. Čisti mahagoni. Razen tega, pa je na kupoprodajni pogodbi za tole stanovanje napisano tudi moje ime. Zato vzvolil Marinino sobo in bod vesel, da lahko sploh še stanuješ. Čaki, Alenka. Ampak mi dva morava se zmeniti. Mi dva morava defilirati najin odnos. Definirati. A si ti tukaj podnajemnica, kakšno hudi si? Lepa reč, v lastnem stanovanju naj bom podnajemnica in to pod lastnim možem. Pod lastnim možem, ja no. Dobre, glej, sej jaz nisem mislil, da bi tako direktno plačvala najemnino. Tukaj bom ostala, dokler ne najdem česa druzga. Ja, česa ali koga druzga? Oboje. Koga, to se lahko zgodi prok mal. Taka let cvetoča vdova pa s pianinom. Česa pa tudi, sej svojih stvari nimam kam spraviti in tale tvoja luknja je zame čist premehna. A pa boš spokala. No fino me, prav veseli, ker ti moram povedati, da meni vsa tale tvoja jajca pa tudi mal niso všeč. Tudi meni niso tvoja jajca čist nič všeč. Pa sem tihko, ker vidiš, ne? Nisem opazil. Nekaj mesecev bova pač zdržala. Pol pa bo, kar bo. Tovariši, podorožje vsi, tujec mora iz naše zemlje. Zvrst, veš, kaj to z gasilci se mi zdi super štos, super, glej, noč. Stolpnica, visoka, gori. Na vrhu, čist v 18. štuku nekje gor, ti na oknu. Kričiš, help, help, ful visoko, help, na pomoč. Ne? Ne, razumeš, on od spode, gasilec. Mi nič ne vprašamo, kje gori, kaj gori, mi samo pridemo in špricamo. In to kakim dialektu, na primer, rečeš, ne? Tako da pride slogan do izraza, razumeš? Ne? In potem greš lepo do vrha Lojtre, na primer, do gor. Čak zdaj pa razloša, do vrha Lojtre ali 18 štuk, mislim, to je malo razlike. Kaj pa pol, pa dol pade, pa se ubije, ali kaj? A lahko do konca povem, no, lahko, povem, ja, povem. Hvala, v redu. Prideš do vrha, ja. Ne vem, 18 štuk, do vrha Lojtre, zgradka do nje, ja. Jo lepo zgrabiš, ona ima tako roza jopčko lepo, jo spodaj, lepo zgrabiš, ja. Spodaj, ne vem, mogoče kar koli, vse vseeno, oblečena, normalno, zgrabiš in rečeš, kako voljna si. In ona reče, to nisem voljna jaz, to je duho.
Ne? Najmočnejši, svetovno najmočnejši mehčalec na svetu. Dobro, dobro. Duh, ko zmehča vsako trdo stvar. Tako, ne? No, kakorkoli. Na koncu se pogledata, poljubita, še zadnji pogled v kamer in slogan. Duhko, ko se vse zmehča. Pika. Kot tvoji možgani, mislim. O, vrtičkari, dober dan. Ti si, ti. Ja, ja. Pa še eleganca, sploh te spoznala nisem. A, res? Ja, zdaj sem detektiv, imam prav posebno nalogo, veš. A, ja? Ja, sem se moral problet za to, da me ne bi vsak spoznal. A ti pa kar sama? Kje pa imaš moža? Pa, mislim... Viš kaj je na sestanku? Zdaj bodo začeli tle zidati, mislim, poderati. Mislim, ne vem točen kva, mislim, v glavnem je na sestanku. Kaj boš začel tukaj? O, to prav, detektiv, tako za slišvanje, pa kje ste bili, pa kdaj ste bili, pa kaj ste delali? Ne, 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 sej, mene čist nič ne zanima, kje si bila, pa kdaj si bila, ne, mene bolj zanima, kaj začnejo tukaj, kdaj začnejo, si rekla? Ej, ne vem, res ne vem, tam zadi daje dvema navodila kamerta, se veš, on je vse to narisal, to zna. Kaj narisal, a načrt, a res? Kup si današen cajtank, no, to vse piše. Kaj piše? Ej, kaj piše, ne vem, kaj piše, v glavnem piše, da je moj... Srček vse tole sprojektiral, bencinski servis, restauracijo. Veš kaj, se je zraven njegova slika, tako da ga še takoj našel. Bo prav luškanje gor, sploh ne izgleda toliko star. Veš kaj, to tarle tvoj Han je pa res en hinavc. Ja, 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 hotel ni na nana pa se dela neumen ga zraven. V bistvu je pa on tole jamo začel kopati. Veš moj jamo, on nič na koplje, to delajo drugi. On je načrte naredil in zato je dobil nagrado. Veš kaj, ti pa res blond. A veš, da bomo mi zdaj zaradi tega projekta brez vrtička ostali? A dej. Ja, dej, kriv pa je tvoj Hani. In če bilo njemu vsaj kaj do nas, da bi rekel, da bo tlele zelen pas ali pa vodovarstveno območje, ne. On gre pa proda svoje prijatelje. Dej, ne mi težit. Vse zdaj ga pa vam. A niste rekel, da si nekaj kadit? Že večkrat. Tako imaš pa to v rok? Živci pa rolam. Živci pa rolaš, veš kaj, roli kaj druzga, tepihi, preste, se bolj splača. Lahko tebi govorit, ka si arhitekt, zvitka presta. Slušaj, si zdaj kaj bolj zdrav ali še bolj kašlaš potemle? Ne, misli. A si kaj teteja videl? Teteja? Ne, zakaj? Pupa pa pravnik sta ga najela za detektiva, pa me zanima, če že kaj odkril. Detektiva? Aha. En bebec je izmislil, da bo tlele šlo neko križišče, pa je na pumpa ali kaj. In kaj ima tle tete za raziskvet? Ja, ti tega mora najrad pogruntati, kdo je, razumeš, ta kreten. Kaj je na črte naredil, vse skupaj skos spravil in sva z pukovnikom že zmenjena, da bo ta miško... Joj, to da moraš videti, joj. Čak, veš kaj, jaz mislim, da vi ne razumete višjega družbenega interesa. Spok se pa ni to en sam mandl spomnil, spok ne zdaj, kaj je demokracija. A tako ti verjamaš v demokracijo, pa interes? A kak si ti? Veš kaj, jaz mislim, da naša ne bo več nazaj. Jom jaz počas proti domu odplužil, veš? Bel varen, ja? Živjeli. Živjeli. A ta spet laufa, kaj? Ja. A brke vroče reč pa, to se mi zdi pa res te varen. Ampak Ljubček, zdajle, ko bo imela dojenčka, boš pomogel tudi zase kaj narediti, veš, da boš imel več kondicije, da mi boš lahko malo pomagal, da boš lahko malo previl otroka. Ne, pa... ne, to pa res bi prosil, da se kaj tako izmenilo, da ne bi previl, da. Pa ne, se samo ne bo nad zgodilo, otročki so tako, veš, oni so tako krepki pa močni, da se jim ne more nad zgoditi. No, tudi... ne, ne, no. Ne, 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 pa se ne vsak dan. Ne, ne vsak dan, samo včasih ga boš prebil. Lepa, jaz to govorim v otrokovo dobro, ne v svoje slabo. Zato, kaj, veš, kaj meni včas, ker mišice pa kite na hitro popustijo. Ja. Pa včas se kar se sedem tako. Ja. Se bojim, da bolih enkrat, ko bom otroka držal, razumeš, da mi bolih vse skup dol padle, razumeš, pa ne, pa se mi okej zgodi. Jaz sem, ne bom šel novka, zdaj le delal, ker sem še ta starega preč energije vložil. Ma ne, Ljubček, to mi bo pa pol pomagal. To vem. A mi bo to, ne? Zdaj pa nekaj zelo umenila. Ali sam nekaj skozi v glavo, ali kaj? Pa ne, sam hecala sem se, volej. Da ne boš kaj preveč napletal, lepo te prosim. Imam jaz kaj naplest, ker ste že videla ta šalček sama zelo lepo spletla. Živjo. Živjo. Ti živa? Slučajno, kaj veš, kje je Tone? Mislim, zanima me, če kaj odkriv v zvezi s tem križiščem, pa... Ja, kako ne bi pa jaz to vedla. Kako je kaj, zdravko? Hvala, nekak gre. Se pravi, vidiš, se že govori. Se pravi, ni šlo za bojo bolest ali ljubosumnost, a? Dej nekaj ga srat, zdravko, no. Je pač vprašal rajc mene, lahko bi pa tudi tebe vprašal. O, kaj če mene sprašuje, da od človeku vpraša tisti, kaj ve, a ne? Zdravko, kar takoj nekaj. Prav na živce mi gre, da ste moški.
taki, da vam je zmer vse prešparan. Ženske se moramo pa kar naprej razburjati. Se tudi ti zdaj ne smeš razburjati, zdaj, ko si noseča. Drugače pa znano, da so srčni infarkt, kap in potenca bolj boški problemi. Ja, no, in je moško življenje zaradi tega krajše in težje. Ja, no, vidiš, kako to vse veš. No, zakaj se pa pol tako razburjaš? Ni dobro zate. Kaj? Organizacija, kako je to en zajeben job, in naročnik zahteva vse, natančno snemalno knjigo, seznam lokacij, potem fotke nastopajočih, filmografijo in življenjepis režiserja, točen spisek tehnike, s katero bomo delali vse, naleteli smo na tipa, ki totalno vlada. Čak, naš režiser je itak spremenil scenarij, tako ja, da... Mislim. Ja, to pa je. Čak, sprememb ne bo. Ej, oprost, Ljubica, tako se ti z mano ne boš pogovarjala. Razumeš? Spremenil sem scenarij, to pomeni, ne zahtevam čisto nič pretiranega. Poglej si svetovno produkcijo in boš videla, da ta moja stolpnica, ki gori, ni nič posebnega, da teh par gasilskih avtomobilov, na primer noče, mora biti ful luči, helikopter, to ni nič posebnega. Rekla boš, to je preveč, ampak jaz ti povem, naročnik bo dal nekaj več denarja in bo imel reklamo za Oskarja. Ej, tako. Ne, to je reklama za Duhka in si končal zdaj, upam. Veš, kaj tako bo, kot sem jaz rekel, ali pa ne bo nič. Zdaj pa pet po pijačo, razumeš, pa se zmenimo, pa konc pa je. Nobene pijače, nobene runde ne bo in nobene reklame ne bo, ker se bom povezala z Jakatom, ki ti vsaj obvlada. Kaj je to reklama, kako se dela in za normalen cash bo naredil, ne pa ti nek high budget, ti se pa ne reš. Dobar, ga serijaš, stari. Očitno bomo delali brez tebe. Brez tebe pa tudi, ker ima Jaka itak svoj kast, tako da nisem prepričana za vaju dva. On bi rad neko blond, z malo večjimi, pa enega seksi tipa, kar ti pač nisi, ne? Mislim... Vse se vedla, no. Na koncu Mika nama še vedno ostane umetnost. Okej, okay, hvala, Diana. Res, hvala. Jaz si tako pa... grem. V drami imam sestanek. V drami. Ja, pej. Živa. Živa. Rajko, prosim, rolej si eno cigareto. Tako sem živčna. Če sem rekel, da ne bom kadil, ne bom kadil, se veš, da sem karakter. Pa sloh ti še tako živčna. Zakaj pa si živčna? Strah me je. Ne vem, kaj bo z mano, ko bodo začeli graditi avtocesto. Zaradi tega ti pa res ni treba biti živčna, no? Ta jajca boš prodala, pa dosti veš, kaj že dobila, kukor je vse skup vreden. Helga. Jasno. No, in pol boš imela kup denarja in boš lahko delala, kar ti bo pasal. Kako se pa denar obrne, če ne veš, je pa tle Rajko, ki je poln idej, kako se da to obrniti, razumeš? S tem, da jaz v življenju nisem imel te možnosti, da bi to realiziral, ne? Aha, to pa poznamo, ti pa tvoje ideje. Helga! Rajc! Helga! Jaz ga imam. Ne boste verjeli, kdo stoji za to svinjarijo, za to cesto, pa pupo, pumpo, pa križičem pa to. Torej, noben drug, ker naš džoger je ta arhitekt. No, kdo je najboljši detektiv na svetu? Dej, najboljši detektiv. Eden mu je povedal, pa ve, ne, kaj. Čestitam, Tone, čestitam. Jaz častim. Hvala. Joj. Helga. Mari. Le, ta stricka hod s tisto lepo punco mi na nana dočere časopisu. O, poglej ga, no, našega arhitektka. Poglej, celo nagrado je dobil za to svoj projekt. Pa ta knjiga pa kar naprej sem hodi kot ta ninič. Ja, kaj pa je pol, če je bil v časopisu? Se časopis na vsak vasu, brat. Jaz sem bil tist, ki ga je najdel, da se razumemo. Živa, malo vode bom. Tukaj tudi voda ni zaston zato, jasno? Splačat? Super, Ana, bom že začel plačala. Ali pa tvoj, ki je dobil nagrado. Kaj, Lučka? A ti veš, da bo mogoče pupa ubila tvojega Honija? Zakaj pa? Zato, ker je nadil načrt, dobil nagrado in kar naprej hodi se mu Nina Nana, kot da ni nič. Parava. Smela povedati, da je dobil nagrado. Kje imaš zdaj tega svojega genija? Ne vem pa, tudi nimam nad s tem. Če te pa že zanima, se je zelo boril, da križišče ne bi šlo čez vrtičke. Sam je sam državni vrh zahteval, da gre pač križišče čez vrtičke, smola pač, ne? Kakšen državni vrh? Ja, meni se zdi, da predsednik republike to rekel. O, kaj pa ima predsednik republike s križiščem? A veš kaj? Meni se zdi, da to je ena velika državna tajna. Pol je bil pa še minister za obrambo in zdaj vojaška in državna tajna. V glavnem je vse skup zelo tajno, tako da ne vem. Veš, kaj mu povej? Ne zavrne nagrado in umakne projekt, če mu je življenje kaj drago. Pa še to mu povej. Ne javno izrazi svoje strokovno mnenje, da je gradna avtoceste na območju vrtičkov genocid nad zemljo in da bodo vsi tisti, ki podpirajo ta projekt, prišli pred Haško sodišče. Jasno! Jaz mu ne bom nič govorila, ker me nikoli nič ne posluša. Kje ga imaš? Povej, kje je? Pojma nimam. Zvečer bo prejel nagrado. Kje? Ja, v galeriji, kje. Aha, akcija.
Treba je preprečiti podelitev nagrade. Transparente, organizirati se moramo. Sam jaz ne bom protestirala, ker sem zelo ponosna na... Ponosna je ona, ja. Helga! Zdravo, kaj pa jaz s tabo? Nič ni z mano, živo je. Ja, zakaj se pa pol ti treseš? Zato, ker ima živa težko, komplicirano in rizično nosečnost. Zdravo, čestitam. Ne, se ni to hudo. No, vsi smo zelo navdušeni, zdaj pa gre z nami. Kam bi hodil? Jaz nimam, kaj jaz sem sam prišel, da bi Helga, če bi tle lahko še eno bolniško posto noter dala, da bi mi dva živa lahko skup ležala. Zdravko, zdaj pa nehaj s to hipohondrijo, ker otroček rab enega zdravega človeka ob sebi. Pa le, to je meni že živa rekla, ampak rajko jaz ne moram po vseh teh letih odrekati kar naenkrat to. Ja, ma nehaj biti bolan, boš videl, kako boš pol zdrav. Ja. No, vidiš, pa še na vaje boš lahko hodil. Kaj še na vaje? Daj, pusti. Ja, natečaj, da boš pri porodu zraven. Pa daj, nekaj, to tebe je kri, voda, pa tiste bakterije. Ko sem jaz rodila, ni bilo nikogar zraven. A ti si v divjini rodila? Ja, ja, na Danskem. Zakaj pa nisi pustila, da bi očka bil zraven? No, prosim, a bi lahko pustil te otroke na miru? Dajmo se organizirati. Ja, dajmo se organizirati. Jaz bi en dvojni viski prosil. Ne, nič ne boš pil, da gre z nami na vrtičke. Izvoli. Kakšne vrtičke? Meni je to dol visi, jaz imam zdaj druge probleme. Res, prodaš? Ja, prodam. Najboljši bo ponudniku. Ja, pa kdo bo zdaj to kupil, če bo začel graditi? Lepo te prosim. No? Ne, rajc. Kada gre za gradno, takrat cene bliskovito poskočijo. Razumeš? A kdo bo gradil? Ja, kje pa ti živiš? Se ti že v porodnišnico preselil, ali kaj? Avtocesto bodo gradili na naših vrtičkih, mi gremo zdaj to preprečati. Ja, dajmo to preprečati, zato da je meni še en dvojni viski, da to takoj preprečimo, ne? Voli. Hvala lepa. Kam pa kamar, rdeča kapica? Domov. Kaj pa boš tam? Se preoblečit. Ne, nikamor ne greš, tukaj boš ostala. Kdo jo bo čuval? Jaz jo bom čuval. Jaz jo bom, najprej. Jaz jo bom pa pokaj. Rajko, pusti jo. Ja, ne, nima kam hoditi zdaj. No, dejte, no, jo bom jaz mal počuval, no, če sem že detektiv, bom pa še čuval. Jo bi jaz. Jaz bom pa nudil pravno pomoč. Te bom jaz. Zakaj jo prej pustil? Čak, to je, ne primel, no. Drž jo. Kdo bo pa zdaj dal meni še en viski? Se je že dolg časa sprašujem. Kaj, zdaj boš pa boksal, ali kaj? Ja, odčiraj sem angažiran v drami. Kaj, za stalno? Za stalno, ja, za en projekt na levem odru. Pa še problem imam zdajle. Znebit se moram vseh maščobnih oblogic. Ni tako lahko biti igralec, kakor si misel, ja. Ah, pa še za druge vloge ti bo koristilo. Ja. Pa še nekaj, Miha. Tudi, če vse v vodo pade, boš še vedno imel nekaj od tega, ne? Kaj? Še vedno boš lepi. Ja, hvala, Tinka, no. Kaj, Miha, kaj? Zakaj si pa ta žakl tle v besu? Sem mislil, če bi se vi malo pripravil na boksarski dvoboj, zdaj, ko je vaša žena prišla. Ha? Zelo smešen. Sem paz, da te ne bom počel od smeha. Humorist. Ja, bravo, polkovnik. Tako je treba. Trenirati, pa ne samo vi. Mi vsi. Da bo potem lahko vsak enkrat mahnil tizga vrtnega škodljivca, ki leta tle okrog. Na koncu, ga bom pa jaz nakautirala. Madonna, kaj? Ampak veš kaj, pupa? Toliko regresije, pa v ni takili drobčki, ni luščini, jaz ne bi nikoli pričakoval. Kar navate se, polkovnik. Od zdaj naprej sem jaz na vaši strani. Nič več ne bomo sedeli po cestah, pa protestirali, pa se pogovarjali. Ne, od zdaj naprej samo še direktno na gobec. Ja, kaj pa? Adijo. Živjo. A ona to resno misel, ali ima sam slab dan? Slab dan. Kaj pa jaz, ki imam že dneve in dneve slab dan. O, Madonna. Še slabši pa prihajajo. Tam, kjer včasih je bila vas, zdaj drugače teče čas, ker kmetje so imeli njive, zdaj bi rasle le koprive. Če se ne bi mi trudili, z nojem zemljo pognojili, smo tiko lopato se borili za solato, kolerabo in čebulo in sploh za vso kulturo, melancane in cvetačo, kumare, fižol, špinačo. Grh, krompir in zeljne te glave, pa za čimbe in dišave, če sem peteršilj korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, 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 vrtičkari. Zunaj
vrta brez izjeme, pa imamo le probleme. In ko nam je zadosti, pljunemo po komposti. Če pa je potrebno, tudi vsekamo porodni grudi. In beljezdu, ko se odriha, buše gre, da se prešpiha. Da če drugo nam ne rada, ne uspev, saj solata, koleraba in čebula in čisto. Vsa kultura, melancane in cvetača, kumare, fižo, špinača, grh, krompir in zeljnaste glave. Pa začimbe in dišave, če sem peteršilj korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, vrtičkari.